Je pa dejstvo, da se poraba elektrike povečuje. Nekaj zato, ker smo mi vedno bolj zahtevni do tega našega življenja. Nekaj pa tudi zato, ker moramo zmanjšati ostale proizvodne elektrike. Se pravi, potrebno bo zmanjšati proizvodno ogljikovega dioksida, izboljšati vplive na okolje. In če lahko jaz nekaj naredim za to, mi je to tudi eno zadovoljstvo.